Pri avtonomiji vam bomo pokazali, kako so Nemci v najnovejšega Mercedesa razreda E vgradili Raketenwerfer. Namreč polička, ki je v avtomobilu, ima posebno funkcijo, ne samo za zlaganje predmetov, pač pa tudi za izstreljevanje predmetov. Imamo predmete. Naložimo laserno lampo in naštevamo 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 1, 2, 1.